aspect 7 alfa, aspect 7 alfa, aspect 3x. Za tebe pa 5-9, 5-9 preko TH repetitorja v vesolju. Pridi SP7 alfa, SP3X. Oddajo SP7 alfa SP3X, hkrati pa še drsnik od zvočnika malo zmanjšam, da ne upada noter, ker lahko tudi tu malo pokvari modulacijo, po mojem. Dobro, glej, me veseli, hvala za mojo prvo zvezo preko tega tenoga satelita. Nekaj sem dal zadevo snemati, upam, da bo to zahrablo. In pa toliko, ja nič, čuj, če sem bolj močen od tebe, pomeni, da imam boljšo lokacijo, to je vse v zemlji in v švedarjih, ha? Toliko, SP7 alfa, SP3X posluša. Ja, v redu, Boris, SP7 alfa, SP3X, v redu, vse sprejeto, 100%, še zmeren si 5-9. Najlepša hvala za mojo prvo zvezo preko AO100 satelita, hvala za vso pomoč, ki sem jo nudil pred tem, in en lep pozdrav, lep 7-3, pa da se še kdaj slišimo preko AO100, SP7 alfa, SP3X, 7-3 živjo. No, evo, to je bila moja prva zveza preko satelita. Oskar 100, Eshajl, z Borisom SP7 Alfa. On je bil v Novi Gorici, jaz tukaj na Vohrskem. Zato, da sva se pomenila, sva pa prepotovala 37.000 km do satelita v vesolju in nazaj. Moja oddajna moč pa je, nekako smo preračunili, okoli 100 mW. 2,4 GHz oddaja. Sprejem pa 10 giga. Zunaj imam dva krožnika in pa Lime SDR radio, bomo rekli temu. To je to za ta dnar. 7.3 od SP3X.